Pomlad je čas, ko lahko začutimo nov zagon. Deležni smo več sonca, vse okrog nas cveti. Marsikdo pa spomladi trpi za tako imenovano pomladansko utrujenostjo. Med njene simptome spadajo manjša delovna storilnost, slabša koncentracija, brezvoljnost, lenobnost, zaspanost, izčrpanost. Pomaga nam lahko uravnotežena sezonska hrana, bogata z vitamini in minerali. Pomembno je tudi, da spijemo dovolj čiste, kvalitetne vode ter se gibljemo na svežem zraku. Spomladansko utrujenost povezujejo tudi s tako imenovanim pranskim šokom. Večina ljudi po zimi ne preživi dovolj časa zunaj, manj je tudi sončne svetlobe in pogosto smo po zimi manj aktivni. Zato nam upade življenjska energija, prana. Spomladi pa je že v naravi prisotne veliko več energije. Vse pogostejši in toplejši sončni žarki nas privabijo na svež zrak in za telo, ki takega vnosa prane ni bilo vajeno, je to šok. Aktivno preživljanje časa na prostem, v naravi, ter uživanje svežega sadja in zelenjave nas bo hitro napolnilo s prano in nam povrnilo moč ter voljo za nove začetke. Kakšna hrana prija našemu telesu spomladi? Pomlad je sinonim prebujanja in to je čas, ko se začne za zemljo, za človeka novo časovno obdobje. Pri človeku pa je pomladi energija jeter na višku. Zato moramo prav v tem letnem času biti pozorni, da jeter ne obremenjujemo z neprimerno hrano. Pretirano obremenitev jeter ovira delovanje vranice in želodca na škodo celotnega prebavnega trakta. Zato v tem času še posebno tisti, ki imajo težave z jetri, naj ne uživajo vseh vrst kisa, naj ne uživajo kisle hrane, tropskega sadja, sira, mladega sira, paradižnika in da se seveda ne prenajedajo in ne uživajo pretirane količine tekočine, še posebno, če njihovo zdravstveno stanje ni najboljše. Seveda je v tem času priporočljivo uživanje lokalne sezonske zelenjave in sadja, izvensezonska hrana, tudi ekološko pridelana v rastlinjakih na prisiljen način je obubožana z vitalno energijo. Zato bomo v tem času uživali česen, rdečo peso, beluši, artičoke, por, korenje, zelje, cvetačo, brstični ohrovt, brokoli, regrat, rukolo, rabarbaro, redkev, belo redkev, šalotko, gomolj zelene, komarček, blitvo, špinačo, pa od sadja bomo uživali predvsem sladko, sladke pomaranče, grenivke, limone, pa tudi hruške, jabolke, češnje in jagode. Med ostalo hrano, ki je priporočljiva v tem časovnem obdobju, pa štejemo tudi žita, katere se bomo posluževali, da jih bomo postopoma povečevali porabo in jih uživali seveda posamično in si na ta način olajšali prebavo. Med žiti pa je najbolj uravnotežen polnovredni okrogel riž, ki je poln tako hranilno kot energijsko. Po zimi ponavadi si naberemo malo preveč kalorij. Kaj priporočate za spomladansko čiščenje telesa? Ja, res je. To je idealen čas za čiščenje našega telesa, še posebno, ker smo si čez zimo navlekli veliko nesnage in mogoče tudi kakšnega preveč pridobljenega kilograma. Zato priporočam vse, kar je bilo do sedaj povedano, je priporočljivo, da vzamemo in si pripravimo nekakšen svoj jedilnik, da pač uživamo to sezonsko zelenjavo in sadje in seveda žita. Priporočljiva je seveda 14-dnevna čistilna dieta,
Ampak to čistilno dieto priporočam le osebam, ki so zdravstveno v dobrem stanju, za vse ostale pa priporočam posvet pri svojemu zdravniku. In sicer tako, da začnemo z čistilno kuro po veliki noči, ker velika noč je še vedno praznik, kjer se mize šibijo same od dobrot. In zagotovo bomo uspešni, če začnemo dieto po velikonočnih praznikih, in sicer to 14 dni, s tem, da bomo prvi dan imeli kompleten post in zaužili mogoče čaj po patru ašiču, ki ga pripravimo iz mešanice komarčka, janeža in majarona. Pripravimo kot poparek in dve žlici zeli prelijemo z vodo, tako da pol ta čaj pijemo trikrat na dan, plus enkrat pred spanjem. In seveda vmes pa pijemo veliko vode. Nato pa je priporočljivo, da recimo navadno večerjo 3 dni zapored zamenjamo z uživanjem naribane redkvice, in sicer 10 do 20 komadov, ali pa enakovredno količino bele redkve, in uživamo pa samo to. Redkev, bela redkev, redkvica izjemno učinkuje na naš organizem zelo čistilno in čisti sluzi različnega izvora. Seveda je pa sveža redkev zelo čistilna in zato morajo pri uporabi in uživanju sveže redkve biti pozorni predvsem ljudje, ki jih rado zebe, zato da se te količine poslužujejo njim primerno. Kaj pa je čez dan? To ste zdaj omenili za večerjo, kaj pa čez dan? Ja, čez dan pa se pripravimo mogoče eno izmed vrst žit ali riž, kot sem že prej omenila, ali piro ali proso, vedno v kombinaciji, recimo eno lončnico pripravimo z malo pora pa korenja, mogoče kakšnih ovsenih kosmičev ali pire že predhodno kuhane ali riža in potem to zakuhamo v litru vode, dodamo jušno osnovo, mogoče malo muškatnega oreščka, pa malo soli in peteršilja, in to je, mislim, da je to idealna enolončnica za kosilo. Zdaj ste nekako povedali, kaj bi jedli za večerjo, kaj bi jedli za kosilo, tako nekako logično prihajava tudi na zajtrk. Kaj priporočate za zajtrk? No, za zajtrk priporočam tako, da se najprej spije skodelica mešanice čistilnega čaja. Recimo ena kombinacija je tudi priprave čaja iz kopriv, ognjiča, tropoca in ameriškega slamnika. Tako pripravljen čaj je tudi učinkuje na človeški organizem, tudi krepilno, učinkuje tudi na imunski sistem, se pravi ne samo čistilno, ampak tudi krepilno. Potem, da se pripravimo kakšno vrsto žita kuhano samo na vodi, in mogoče kakšno sadje, recimo sladko pomarančo. V glavnem moramo biti pri tej 14-dnevni dieti zelo skromni. Žal je tudi hrana sama zelo omejena, ampak prav to je tisto, ki nas vodi k rezultatu po najkrajši poti. Seveda je za dosežek cilja potrebno veliko truda, strpnosti in seveda vztrajnosti. Pomembno je pa tudi to, da med obroki ne pojedamo, ker to žal nas oddaljuje od cilja. Takole spomladi zelo radi hodimo na travnike in nabiramo regrat. Zakaj je regrat pravzaprav zdrav? Ja, med spontane rastline bi naštela še, ki so v tem letnem času primerne. Poleg regrata je tudi potrošnik, je kopriva primerna, je korenina
repinca, recimo divjega hmelja, pa divjih beluši. Ja, regrat čistilno vpliva, ne razkisuje človeški organizem, prav razsluzuje in zato je primeren v tem letnem času. Kaj pa druge rastline, ki ste jih omenili, imajo isti učinek? Isti učinek ima tudi korenina repinca, se jo pač uporablja recimo pri čajih, tudi za razstrupljanje. Recimo divje beluši so temnozelene barve, so pa tudi tanjše, ampak zelo grenkega okusa in to neverjetno dobro vpliva na sama jetra. Kaj predlagate za spomladansko kosilo? No, za spomladansko kosilo bi predlagala, če imamo, da se pač poslužujemo hrane, ki jo imamo že doma. Recimo lahko si pripravimo čudovito korenčkovo solato, ki jo bomo zabelili s sokom ene limone in dveh pomaranč ter žličko oljčnega olja. Potem si bomo pripravili juho iz osenih kosmičev, kjer bomo na maslu popražili por, korenje in osene kosmiče, zalili s toplo vodo, dodali žličko jušne osnove, naribali malo muškatnega oreščka, posolili in zaključili bomo. Preden bomo ponudili, bomo pa še pridali malo peteršilja. Za poslastico pa si pripravimo lahko sladico, ki jo pripravimo iz jabolk, masla, orehov ali lešnikov, drobno mlete rži. Dodamo pa še sladkamo z medom, če pa nam med ni všeč, lahko uporabljamo druga sladila, jabočna, jabočni sirup, javorov sirup in dodamo še malo smetane. Tako da jabolka najprej naribamo kar v pekač, ki smo ga predhodno pomazali z masom in oprašili z moko. Čez jabolka pa bomo to maso, ki smo jo zamešali, prekrili še jabolka, pekli pa bomo v pečici 20 minut pri 200 stopinjah Celzija. Gospa Elvira, najlepša hvala za današnji pogovor in za vse koristne nasvete, ki ste nam jih prijazno posredovali. Hvala tudi vam za povabilo in da ste prišli.